spodbujamo jo na način, da otroku pokažemo, kako se igra, da se tudi mi zabavamo ob igri, da mu pomagamo, ampak ne, da se igramo namesto njega. Da ga spodbujamo pri igri, da ga motiviramo in da ga pohvalimo takrat, kadar doseže ali pa poišče neko rešitev ali pa nekaj dober naredi. Ne? Spodbijamo jo pa takrat, kadar se, kot sem rekla, igramo na mesto otroka, kadar preveč posegamo v otroško igro, tudi takrat, kadar ima otrok preveč igrač, a ne? Zato ker ne zna med njimi razbrati pomembne, pa tudi ne ceni jih več. A ne? Mogoče sem še to, spodbujamo otrokovo ustvarjalnost predvsem z igrami, z domišljijskimi igrami in pa igrami pretvarjanja.